Kako z e-walletom oziroma spletno denarnico kupim nov paket? Do e-walleta dostopamo preko krožnega zavihka My e-wallet. Na levi strani vidite številko vašega računa oziroma denarnice, stanje vseh zasluženih provizij. Lahko pa do e-walleta dostopate tudi preko zavihka Accounting in My e-wallet. Torej, kjerkoli kliknete, je ok. Ko kliknemo na My e-wallet, kliknemo Login to e-wallet, odpre se vam nova stran, kjer kopirate številko oziroma kodo vaše denarnice, pregledate stanje, za plačilo oziroma nakup novega paketa se vrnemo v back office, kjer kliknemo Shop Now, izberemo želeni paket, Add to Cart, kliknemo Check Out, zadnji korak, Account Number, prilepite številko računa, s katerim želite plačati paket, vpišete PIN številko, ki ste jo dodelili za vašo spletno denarnico in kliknete Apply. Še enkrat vas vpraša po trenutnem stanju, vrednosti paketa, katero plačujete, in končnem stanju, ki bo po nakupu paketa. Trenutni transakcijski fee je 1 euro, vkolikor je vse ok, kliknemo Next. Kliknemo, da se strinjamo z Return Policy in kliknemo Finish. Izpiše se vam paket in račun. Račun lahko shranite, sprintate, pošljete po e-mailu. Tako da s takšnimi koraki je nakup paketa z uporabo e-walleta zaključen.